Genocid v Srebrenici je eden najhujših zločinov po drugi svetovni vojni na evropskih tleh. Nikoli se kaj takega ne sme več ponoviti, za mir se je potrebno boriti vsak dan. Spomniti se moramo vseh žrtev, vseh tistih, ki so bili pregnani, izgubili svojce in se vsakič znova opomniti, da je mogoče prav Srebrenica tisto mesto, kjer se mora začeti sprava in kjer je potrebno graditi prihodnost za sodelovanje v regiji. Torej, 20 let je minilo od tega zločina, od tega genocida nad dolžnim prebivalstvom, ki je bilo pregnano iz svojih domov, in prav je, da smo tudi danes izglasovali, da so te resolucije razpravljali tudi v Evropskem parlamentu, ker takih stvari seveda ne smemo nikoli pozabiti, če tudi se lahko nekatere stvari oprostijo, pozabiti se ne smejo. Predvsem mora biti naše sporočilo popolnoma jasno, nikoli več se kaj takega ne sme ponoviti, in mislim, da sedaj tudi moramo storiti korak naprej in najti obliko za soživljenje in multietičnost in njihov dialog.